Helena Kraljič, pozdravljeni. Ja, pozdravljena. Točni ste kot ura, danes nisem v radijskem studiu, dnevi so že daljši, prvi spomladanski dan je že za nami, razni dogodki pa se vrtijo en za drugim in pred urmi je otvoritev Bolonskega knjižnega sejma, kjer je Slovenija letos častna gostja in pravijo, da bo sejem živ tudi po zaslugi Slovenije. Vi, Helena, boste tam kot založnica založbe Morfen, kot urednica in pisateljica, je vrstni red pravi? Jaz mislim, da se vse vrstni red prepleta, ves čas, vse troje sem in kombiniram in mi je ljubo, da je tako. No. Že veliko let vas spremljam, nisem vsako leto v Bologni, ampak vsakeč, ko pridem, vas obiščem, vaš prostor, ki je res iz leta v leto večji in zanimivejši. Tudi letos boste imeli svoj prostor in ne boste v tej celoviti predstaviti Slovenije, ne boste tam, kjer ste običajno. Pravzaprav imeli bomo že 14. leto zapored svojo stojnico. Prvič bomo bližje Sloveniji, torej v hali 29, ne več v 25, kot smo bili običajno. Zdi se mi prav tako, no, da vseeno smo en gros čim bližje in verjamem, no, da si bomo suportirali in dopolnjevali. Helena Kraljič, vi ste avtorica številnih knjig za otroke in mladino in po drugi strani zelo aktivna v založniški panogi in kot lahko berem, ste članica upravnega odbora Gospodarske zbornice Slovenije, Zbornice knjižnih založnikov in knjigotržcev, Društva slovenskih pisateljev, Mednarodnega združenja pisateljev, pesnikov in publicistov. Vse to in še vi pišete knjige, ustvarjate zgodbe, teh je nešteto, tem malo kasneje. Je letošnji zbor nekaj posebnega, vedno se spomnim, so bile tam neke figure, ne, izpostavili ste junaka celo v taki veliki velikosti. Ne. Ja, meni se zdi, da je prav in da s tem pokažemo nekako odnos, no, če se mogoče malo bolj potrudimo, da ne predstavimo samo knjige, ampak še z neko kreativo, z nekim dodatkom, pa ne bo to tako, kot ste rekla, ne, nek medved, neka figurica, ki zaključi celoto. Pravzaprav bomo letos imeli grajsko različico, zato ker bomo predstavljali tudi teh 100 slovenskih ljudskih, vseh teh 25 ilustratorjev, kar mi je ljubo. Torej, ko ste vprašala, bomo imeli večji nabor in verjamem, no, da bo kakšen izmed teh ilustratorjev, čeprav mnogi so že nek stik s tujino vzpostavili, ampak verjamem, da bomo tudi tukaj zdaj pripomogli k temu, da bo slovenski ilustrator imel priložnost se predstaviti tudi na mednarodnem trgu. Tukaj so res zbrani založniki vseh 5 celin, ne samo Evrope. Gotovo je to eden največjih sejmov. Ne vem, vi obiskujete tudi na Kitajskem, ne, sejme, ampak v Evropi je gotovo to en največjih, če ni največji sejem otroške in mladinske literature. Tako, kot ste rekla, tako je največji sejem otroški, pa kar se tiče stojnice, jaz mislim, da moraš biti na nek način poseben, drugačen. Moraš z nečem izstopati, da pritegneš pogled, da se nekdo pač ravno v tvoji stojnici obrne, pogleda, če kaj, kar bi si pa res želel izdati v svojem okolju, ravno tukaj. Rekli ste, da je 25 ilustratorjev teh pravljic, to boste najbrž izpostavili tudi, ne? Bo izpostavljen Ljubljanski grad kot različica gradu, različica Slovenije in ena izmed zgodb je tudi v tej knjigi, se bo to dvoje povezalo. Računamo, no, da bomo s to knjigo, s Slovenijo, s kulturo, sploh zdaj, ko smo častna gostja, se mi zdi prav, da mogoče vsaj ponudimo našo kulturno dediščino Slovenije, ki izhaja iz zgodovine in se v teh zgodbah marsikaj nadgradino. No, te vaše ljudske pravljice so res nekaj posebnega, ne samo za ilustratorjev, ampak tudi za to, da ste vse to zbrali in izdali, ne, ker vemo, da je Italija zdaj pred kratkim slavila Itala Calvina, tudi mi smo to prevedli v teh 2 res obsežnih knjigah in zdaj ste se vi lotili tega res pohvalno in knjiga je enkratna. Ne. Ali bo ta knjiga tudi doživela kak prevod? Seveda, vse izdaje, ki so predstavljene na tujih trgih, so prevedene vsaj v angleški jezik. To, da se vi predstavljate posebej, ne, ampak v neposredni bližini s slovensko postavitvijo, to pomeni tudi to, ker vi imate vendarle nekaj
oziroma ne nekaj, ampak veliko kontaktov po celem svetu, že napeljanih, ne vsa ta leta, ko delujete. Eno je slovenski prostor, drugo je pa ves svet, ne, jaz vas opazujem, nekako širite korenine zelo daleč, pa tudi vabite v Slovenijo tuje avtorje, ne. To je bilo na lanskoletnem Slovenskem knjižnem sejmu čudovito predstavljeno, ne, ker se vabili 2 avtorja, ne. Avtorji za mladinsko in otroško literaturo so zelo popularni, ne, in so redkost tukaj v našem prostoru. Zlasti taki zvezi, kot sta ta 2, ki sta prišla. Ne. Kako vam je to uspelo? Jaz na splošno mislim, da so otroški avtorji v tem pomenu malček zapostavljeni. Mi je pa ljubo, ker sta in Rachel in Jim doživela blazno lep sprejem, pa ne bo to medijske podpore ali pa podpore bralcev. Bila sta fantastična, ljubo mi je, da se vedno odzovejo in spletemo tiste vezi, ki res štejejo. Vsi se povežemo na takih dogodkih in nam je potem lažje delati. Mi smo že 7. različico skupne knjige izdali. Sem vesela, no, in verjamem, da tudi Milan Dekleva kar precej. To sem glih hotel omeniti. Milan Dekleva je pa res čudoviti prevodi Milana Dekleve, ne. Meni se mestoma zdelo, ko sem videla obe različici, angleško in slovensko, da tisto, kar je prevedel Milan Dekleva, je bilo tako nadgradnja, bi rekla. Ja, to je bil tudi en tak vaš presežek in sploh presežek knjižnega sejma lani. To lahko danes zagotovo trdim. Sem vesela, no, da tako mislite, tako čutite. Mi se trudimo, vem pa, da se tudi trudijo druge založbe, se pravi, nisem pa opazila, vem, da romanopiscev se marsikdaj pojavijo, ne, iz tujine. Za otroško pa nisem zasledila, ne bom pa trdila, da smo edini, ampak ja, da se to opazi, no, se mi zdi in čuti. Zdaj, če se vrnemo v Bologno na knjižni sejem, gotovo imate kakšen skupen predstavitveni program? Ne, skupenega z javno agencijo za knjigo nimamo, no, smo si na ta način, vsak pelje svojo zgodbo. Mene to sicer žalosti, ampak nismo bili povabljeni zraven kakršnemkoli soustvarjanju. Tudi se mi zdi, da avtorji, ilustratorji, da marsikdo je bil zapostavljen, bo zapostavljen, ker so se odločitve sprejemale dost v enem takem ožjem krogu, kar se mi pač ne zdi prav. Jaz menim, da založniki smo tisti, ki to krajino ustvarjamo, ki imamo dovolj kontaktov in se mi zdi, no, da bi morali biti bolj vpeti, bolj slišani v tej zgodbi bolonskega sejma oziroma častne gostje. Dejansko je velika razlika med Frankfurtom in Bologno, ne, to smo zdaj vsi opazili. Je pa nekaj, kar bom gotovo pogrešala, ker se bom tudi udeležila tega sejma, da je ta predprostor, ne, mali amfiteater, se srečujejo avtorji, ne, ilustratorji, bodisi pisatelji in pripovedujejo zgodbe, ne, in tam je kar širok nabor publike, ne, tam ob tisti čudoviti razstavi ilustracij, ne, ena je ta mednarodna, druga je slovenska, ne, ker častna gostja vedno tudi razstavi svoja dela. Škoda, ne, da tega ne bo v tej bolj zgoščeni podobi, kot sem jo jaz vajena, ko grem na bolonski knjižni sejem. Moje mnenje, da v Frankfurtu je bil tako velik prostor, da je mestoma izgledalo, kot da Slovenija nima dovolj za ponuditi in so bile police prazne. Ne? Jaz verjamem, upam, da je bila to ena šola, ki se v Bologni ne bo ponovila. Kaj so tiste osnovni parametri, tisto, kar že veste zdaj, ko se pogovarjava, kaj vas čaka v Bologni? Mi se za vsak sejem pripravimo, pa ne bojo to sestanki, ne bojo to vse knjige, neki zgled stojnice, bo samo večja ponudba knjig. Mi smo vsakega potencialnega kupca veseli, 250 naslovov, 25 jezikovno, je to neka postavka, ki šteje. So založniki tujih dežel, ki se vračajo vsako leto, teh, ki nam povedo, da se knjige dobro prodajajo, da so dobro sprejete, da si želijo še kakšno našo izdajo priključiti. Teh je recimo vsako leto slaba polovica, smo pa vsakega novega kontakta morda še bolj veseli v tem smislu, ne, da je morda težje prideti, vzpostaviti spet neko zgodbo z novimi založniki oziroma uredniki, ki prisostvujejo tem sestankom. Helena Kraljič, kaj je pa tisto, kar vas zanima? A utegnete sploh še sami narediti nek krog po vseh teh paviljonih, tako čist iz radovednosti?
Vedno imam ogromne plane, ki se mi sproti podirajo, ker srečujem ljudi, ker se dogovarjam vedno znova, ker opazam stvari, ki bi jih pa seveda nujno želela imeti v svojem programu. Tako da tekam ves čas, običajno šele potem opazim poškodbe na nogah zaradi samega adrenalina. Tudi to 14. leto torej ne bo izjema, sem pripravljena na to, ampak se veselim spet te zgodbe, te evforije, ki jo Bologna in tisti, ki ljubimo knjige, prinaša. Pravzaprav si vse pogledam, ampak moram priznati, da zelo diagonalno, zelo površno. Nagrabim si mnogo katalogov, ki priznam, da kakšen ni deležen potem pozornosti. Se trudim, da čim več odnesem iz tega sejma in vtisov in znanstev in seveda pogodb, prodaje, finančno pa. Da se povrniti s finančni del, ki tudi ni zanemarljiv, da ta zgodba, ki jo pletemo že toliko časa, teče naprej in da se ne ustavi na tej točki. No, seveda, Bologna je Bologna. Katere sejme pa še obiskujete? Mi smo bili 2-krat tudi v Šanghaju, zelo na začetku, in v Frankfurtu, ampak se je nekako pokazalo, da produkcijo, kolikor jo imamo, je dovolj, da jo predstavimo enkrat na leto na sejmu. In meni ljub in se mi zdi tudi najbolj primeren za naše izdaje je bolonski sejem. Seveda bomo šli, ampak ne v sklopu, da bi zdaj mi najemali stojnico, mogoče v sklopu javne agencije, še na kakšne usporedne sejme. V Šanghaju smo šli s svojo stojnico, ampak se pravi, nimamo toliko materijala. Pa se mi zdi, ta enkrat letno in srečanje in vse te novitete, da jih takrat predstavimo v zgoščeni obliki dovolj. Imate pa tudi izjemno bogato in zelo simpatično spletno stran. Pravljice, ki so zvočne, lahko klikneš in poslušaš, primer Pando od Rachel Bright, ki smo jo prej omenili. To je samo en del. Kaj vse predstavljate? Ja, jaz sem ponosna, da imamo tudi zelo dobre edukativne knjige. Čez vse gredo strokovnjaki, če je kakršnakoli napaka, da se odpravi. Moram priznati, da se včasih kakšna napaka najde tudi v originalu. Na to sem zelo ponosna, sem zelo vesela. Je pa res, da smo štartali z kartonkami, tako smo pač se razvijali, tako smo začeli se plaziti in upam, da že tečemo. In smo jim potem vsake toliko dodali še en segment, zdaj smo na romanih. Letos jih bo precej išlo od Bookerjevih nagrajencev ali nominirancev do Nobelovca, do Pulitzerjeve in tako naprej. Kar se tiče teh dodatnih vsebin na spletu. Seveda v času covida se mi zdi, da smo vsi malček trepetali in smo želeli obogatiti določene stvari. Mi imamo to še vedno brezplačno, te vsebine naložene. Imamo tudi vsebine razne naloge, ki se jih lahko natisne in podprejo ali pa nadgradijo knjigo. Je pa resno, da se nam je splet po in med covidom precej dvignil. Se trudimo, da imamo neko korektno stran in pripetih čim več, tudi angleška različica strani je, razni katalogi angleški. Vedno vem in si želim, kaj bomo še in kaj si še želim izboljšati. Je precej izzivov in verjamem, da bomo najdeli čas, da jih izpolnimo. Je precej izzivov, pa tudi odzivov, ne? Ja, zelo sem vesela za vsakega kupca, ki se vrača, ki na novo nas spozna. Teh je kar precej. Se trudim upravičiti to zaupanje, vedno znova, ker mi res veliko pomeni. Kaj pa ta čas, ko ste samo in zgolj pisateljica? Ta čas je edini, ki me mal umiri. Vedno se posvetim zgodbi v času, ko recimo večina ljudi že spi. Sem vesela, da lahko tudi ta segment razvijam. Čutim, da glede na to, da sem veliko
tukaj, tam in povsod, da začutiš, kaj bi si pa želeli bralci še doživeti v zgodbah. In mi je krasno, no, da berejo, da se zgodbe v tujino prodajajo. Vsak se mi zdi, da mora imeti eno tako podporo, eno tako zadoščenje, da karkoli delaš, da si sprejet, da lahko to še naprej ustvarjaš in da jih je mnogo bralcev, kupcev, ki jim je moja zgodba ali pa moja pripoved, ki se jih dotakne. Sem hvaležna za vsakega. Danes je toliko vsega, ne? Tudi otroške mladinske literature, pa vendar tisto, kar pa dejansko cel svet išče, so pa zgodbe, ne? In tudi Bologna je eden takih prostorov, bolonski knjižni sejem, kjer vsi iščejo dobro zgodbo. Ja, če narediš neko zgodbo, imaš več možnosti, da je to uspešno. Vsak tisti, ki piše, ki se te skozi zgodbo dotakne, se mi zdi, da to je srž zgodbe. In ko pravijo, a ne, ta umetna inteligenca, a se bojiš? Jaz se prav ne bojim. Verjamem vase, verjamem v ljudi, da bomo potem skozi to dali še več iz sebe in da se ne rabimo batno, da nas bojo zdaj neki računalniki prehiteli ali pa zbrisali z papirja. Ne? Helena Kraljič, hvala za ta pogovor. Se vidimo v Bologni. Zelo sem vesela, da se bomo lahko srečali tam in želim vam veliko, veliko lepega. Hvala. Tudi jaz se veselim in seveda držim pesti za Slovenijo, za nas, za vsakega založnika, ko bo tam, da bo čim bolj uspešno predstavil svoje izdaje.